Precej časa je že preteklo, odkar so se vikingi vrnili s svojega zadnjega potovanja. V Flakeju je bilo tiho in mirno in možje se spominjajo vseh naporov, bojev in nevarnosti le še kot hudih sanj. Pa ne bo več dolgo tako. To je torej zadnje kosilo doma, vsaj za nekaj časa. Jutri zjutraj odplujemo spet na dolgo pot. Kako? Ja, tako, v Anglijo jo bomo mahnili. Ampak zdajle še ne, zdajle sem lačen. Kosilo je kuhano. Ko pride Vike, lahko jemo. Ja, Vike, ponosen sem nanj. Cel oče ti rečem. Kolikokrat nas je rešil na zadnjem potovanju. Sem že tu. Končno. No, sin, govoriti moram s teboj. Ja, veš, fant, jutri odplujemo v Anglijo. Že dolgo si želiš tja, kaj ne? Ja, oče. Saj si mi vedno pravil, kako lepo je tam. O, lepo je. In jutri boš odplul z menoj tja. To zdaj le prvič slišim. S seboj ga boš vzel? Tako je. Lepo. En dan pred odhodom izvem, da bom spet pol leta sama čepela doma. Oče, zelo sem ti hvaležen, ker si se spomnil name, ampak to pot ne morem. Kaj? Sem dobro slišal? Nočeš z mano v Anglijo? Ne morem. Ilvi sem obljubil, da bom šel prihodnji teden z njo na sejem v Hode. Saj greš lahko drugo leto z Ilvi na sejem. Ne bo šlo. Obljubil sem. In držal bom besedo. Dosti imam tega presnetega drgnjenja. Krtača mi že iz vseh lukenj gleda. Če pomislim, da doma še krpe za prah ne vzamem v roke, potem... Vedno je enako. Mesece in mesece gnijemo in plesnimo v tem gnezdu, potem pa kar čez noč gremo. Tudi jaz nisem navdušen, če me že kdo vpraša. Nekam čuden občutek imam, kot bi se zavedno poslavljali od Flakeja. Ja? Ne kliči vraga, Gorom, in ne čvekaj neumnosti. Kakšne neumnosti? Kakšne neumnosti, no. Se bo Vike z nami, si bo že kaj izmislil, če bo šlo za nohte, no. Prav imaš, Urobe. Kdor ima že zdaj polne hlače, ne ostane doma. Menda ne misliš name. Ja, malo že, malo. Spusti krtačo iz rok, da se spoprimeva. Lahko ti jo spustim tudi na betico, da veš. Končno se bo nekaj zgodilo. Mir, fantje, kapitan, prihaja, mir, lepo vraz. Ladja je nared, kapitan. Jutri zjutraj lahko odplujemo. Le še vodo in hrano potrebujemo. Že dobro. Je kaj narobe, kapitan? Ja, je. Vike noče z nami. Kaj predlagaš? Počakajmo, mogoče si bo Vike premislil. Slišal sem, da namerava tudi strašni Sven odpluti v Anglijo. Kaj, če bo tam pred nami? Vse bo pobral? Odnosom se bomo obrisali za plen. Kaj pa, če bi Vikeja prisilili, da gre z nami, a? Tako je. Zgrabili ga bomo, ga zvezali in zvlekli na ladjo. Ne, to pa ne, jaz sem proti. Kaj nam je pa storil, da bi tako grdo ravnali z njim? Naj med potjo čakamo na tvoje svetle trenutke, kaj? Ja, tu bi se načakali. Res je. Mir, možje. Kapitan premišljuje. Ne motite ga. Nič ne bo. Tako moramo storiti, kot je predlagal Urobe. Nehaj razmišljati, kapitan. Mi bomo uredili zadevo, mi.
vzemimo še mi nekaj. No, tiho, tiho, potihem, no. Vseeno. Fanta moramo ujeti tako, da Ilvi še opazila ne bo. To bo pa težko. Ne bo že kako. Si pripravljen, Snore? Sem. Upajmo, da bo uspelo. Bliže prihajata, skrimo se. In ko bo Vike dovolj blizu, spustimo metulje. Opazil jih bo, stekel sem in... Au! Ne rogobini! Fak se, sej ne. Tiho sem gledata. Spustimo metulje, Snore! Vike, glej koliko metuljev, pa kar naenkrat. Le odkot so se vzeli? Ujel jih bom, Ilvi, vse zate! Na vejo je sedel! Jaz ga bom ujela prej kot ti! Teci, Ilvi, zletel je! Ni nam uspelo. Tako preprosto, kot smo si predstavljali. Metulji so nam ušli, Vike pa tudi. Enega imam še, privezal ga bom na palico, da ne bo mogel nikamor. Joj, bistra buča. Seveda, kaj si pa mislil? Da vendar enkrat. Pomoli palico z metuljem izza grma. O, še en metulj. Kar na palici je obsedel. Smešno. Ujel ga bom. Tega bom pa ujel. Pom grem. Ga že imam s palico vred. Au! Fak se. S palico si mi mahnil. Prosti, nisem te videl. Kaj pa delaš tu? Zakaj nisi na ladji? Se je danes odplula ali ne? Nekaj bi te vprašal, če mi boš odgovoril. Vedno odgovorim, če me kdo kaj vpraša. Kaj bi rad? Ja, kaj že? Fak se. Lepega dne boš pozabil, kako ti je ime. Že vem. Vprašati se te hotel, če morda le ne bi odplul z nami v Anglijo. Ne morem. Ilvi sem obljubil in hočem svojo... Ne, pustite ga, pomenila se bova. Pustite me, no, Ilvi me čaka. Ne grem s vami. Konec z nami. Ja, tako, na ladjo in v Anglijo. Ne grem, Ilvi me čaka. Ja. Vike, hej, Vike, zbudi se. Kje pa sem? Na naši ladji. Na ladji? In odpluli smo. Komaj še vidimo obalo. Se je bil že čas, da smo se spravili. Kako pa sem prišel na ladjo? Ničesar se ne spominjam. Pa me menda niste To pa ni lepo, da veste. Krasni vikingi ste. Ilvi! Ilvi! Ne slišite več, Vike. Predalec smo že. Nesramneži! Vedeli ste, kaj sem ji obljubil. Sej, bi vsi raje videli, če bi šel prostovoljno z nami, no. Žal mi je, Vike, žal. Meni tudi. Dobe grde. No daj, potolaži se. Videl boš Anglijo. Ob tem le vetru bomo v enem tednu tam. Ni še vseh dni konec. Pozabi na Ilvi in ne jezi se več na nas. Brez tebe nihče ni hotel na pot. Kako naj pozabim, ko pa vem, da bo žalostna? Obljubil sem in jaz vedno držim besedo. Tudi zdaj jo bom, da veste. Ladja! Ladja, kapitan! Kje? Na levi, kapitan! Pa kako da je nisem sam opazil? Se je že blizu. Holandska bo, bi rekel. Ja, ženske so na njej. Jaz prihajam. Tudi jaz prihajam. Če so ženske na ladji, bo tudi nakit in srebrna posoda in kaj dobrega za podzob.
Vseh teh zakladov pa res ne bomo spustili iz rok, kaj? Možje? Ja, pozdravili bomo Holandce, da se nas bodo vse življenje spominjali. Veslajte! Ujemimo jih! Pohitimo! Ne smejo nam uiti! Približujemo se jim. Razdalja je vse manjša. Vzdržite, možje. Ko bomo ob njih pa brž na krov. Ženam in otrokom prizanesite. No, hitreje, hitreje, hitreje! Za menoj, vikingi iz Flakeja! Poprnjak, menda ni tole na krovu vse, kar imaš. Vse, lepo prosim. Bomo videli. Naprej, možje, preiščite vso ladjo, vse kotičke in prinesite sem vse, kar najdete. Takoj bomo. Natanko bomo prižgali. Tudi jaz si bomo gledal tole ladjo. Le nekaj malenkosti smo še našli spodaj. Spregledal sem jih, lepo prosim. Poberite vse in na našo ladjo. Dajmo. Ne vsega, lepo prosim. Kapitan, hej, kapitan, bi radi dobili vse te lepe stvari nazaj? Ne norčuj se iz mene, lepo prosim. Saj se ne norčujem. Pomagal vam bom, če boste vi pomagali meni. Ja, kako naj ti pomagam, lepo prosim? Odpeljali me boste v Flake. To ti že lahko obljubim, ampak kako naj pridemo do tistega, kar so nam vikingi odnesli, lepo prosim? Takole. Imenitna ideja, lepo prosim. Oče! Poslušaj, oče! Takoj vrni vse, kar ste odnesli, sicer nam bo huda predla. Kaj? Vrnem naj? Ja! Se ti je zmešalo, si je? Pravkar sem bil pod palubo. Na slamnjači leži hudo bolan mornar. Kapitan misli, da je kuga. Kaj si rekel, kuga? Nisem je še imel, ampak pravijo, da je grozna in strašno nalezljiva pri votanu. Hej ti, poprnjak, a je res, kar slišim, da je na tvoji ladji kuga? Ne vem, ali je kuga, lepo prosim, ampak nekaj je. V 3 dneh je umrlo že 5 ljudi. To je kuga? Kuga je stran, stran. Kdo? Ja, mi! Vse nazaj, ljudje! Zmečite vse nazaj! Ne dotikajte se ničesar! Kugo imajo! Kdo? Zakaj? Storite, kakor sem ukazal, sicer nas bo vse pobralo. Potem pa na našo ladjo in stran! Jadra, vesla, stran! Pohitimo! Vike, preci! Vike, sem, daj mi roko! Ja, saj že grem, pa ne z vami. Ne boš menda ostal izbolel, skoči, odpluli bomo! Brez mene, oče! Zbolel boš! Ne moram te pustiti, kuga! Kugo sem si izmislil, oče! Potegnil sem te! Potegnil? Mene? Svojega lastnega očeta? Lahko ste ponosni na takega sina, lepo prosim. In srečno pot vam želim. Mi bomo namreč zdaj le odpluli, lepo prosim. Stoj! Tega ne dovolim. Skorn, Tjule, Fakse,
napnite jadra in za njimi! Ne moremo jih razviti, kapitan, vrvi so presekane. Pa k veslom! Ne smejo nam uiti, hitro! Ne moremo, kapitan, ne moremo hitro, nekdo je zvezal vesla. Metlo bom požrl, če to ni bil Vike. Presneti mulč! Vike! Vike! Nasvidenje in mirno morje! Vike, lump presneti! Pazi nase in se vsaj zdrav vrni domov, slišiš? Slišim, oče, pa prinesi mi kaj lepega iz Anglije. Dober večer, teta Ilva. Dober večer, Ilvi. Kaj pa počneš tu ob poti? Zakaj nisi na praznovanju? Saj bom šla. Še Vikeja počakam, da bova šla skupaj. Vikeja? Ja, obljubil je, da bo šel z mano. Ampak, Ilvi, kaj ne veš, da ga ni? Da je odplul v Anglijo. Vem, pa nič za to. Če mi je obljubil, bo tudi prišel. Vike drži besedo. Živjo, Ilvi! Tu sem! Kaj? Vidiš, teta Ilva, prav sem imela. Pozdravljen, Vike. Mislila sem, da si odplul. Sem in nisem. Se čudite, kaj? Se. Jaz pa ne, ampak pozen si, Vike. Žal mi je. Zato sem ti pa prinesel darilo. Lepo svileno ruto. Kapitan holandske ladje mi jo je dal zate. Ti presneti fant, ti. Vike je držal besedo. Na veliko jezo očeta in vikingov iz Flakeja, ki zdaj sami plovejo proti Angliji. Le kdo bo mislil namesto njih, če bo kaj narobe?